Spoštovani poslušalci Radia Ognjišče in Radia Slovenija programa Ars. Pred nami je prenos svete maše iz cerkve svetega Jožefa Delavca v Idriji. Maševal bo gospod Alan Tedeško. Pel bo župnijski mešani pevski zbor, ki ga vodi Elizabeta Lampe. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Bratje in sestre, najprej poglejmo svoja srca, prosimo Boga odpuščanja za svoje slabosti in grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanjih, no dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas prosite za me Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Please.
Slava Bogu na višavah i na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod jedinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, Jagnje Božje, Sin Očetov, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas, ki odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo, in sediš na desnici Očetove, usmili se nas, zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, v slavi Boga Očeta. Molimo. Gospod naš Bog, od Tebe prejemamo vse dobrine, naj Ti v dano in veselo služimo, saj je v tem večna in popolna sreča. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj občestvo Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige pregovorov. Vrlo ženo, kdo jo najde? Njena vrednost je daleč nad biseri. Srce njenega moža zaupa vanjo, povračila ne pogreša. Izkazuje mu dobroto in ne hudega, vse dni svojega življenja. Skrbi za volno in lan in dela s pridnimi rokami. Svoje roke izteguje k preslici, njene dlani prijemajo vreteno. Svojo dlan odpira potrebnemu, svojo roko podaja ubogemu. Milina je varljiva in lepota je prazna žena, ki se boji Gospoda, pa je vredna hvale. Dajajte ji od sadov njenih rok, njena dela naj jo hvalijo pri mestnih vratih. To je Božja beseda. Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Tesaloničanom. Kar pa zadeva čase in trenutke, bratje, ni treba, da bi vam pisali o tem.
saj sami natančno veste, da bo Gospodov dan prišel, kakor pride tat po noči. Ko bodo govorili mir in varnost, tedaj bo nenadoma prišla nadnje poguba, kakor pride porodna bolečina nad nosečnico in ne bodo ubežali. Vi, bratje, pa niste v temi, da bi vas ta dan presenetil kakor tat, saj ste vsi sinovi luči in sinovi dneva. Nismo sinovi noči in ne teme, zato nikar ne spimo kakor drugi, ampak bodimo budni in trezni. Poslušali smo Božjo besedo. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Neki človek se odpravljal na potovanje in je sklical svoje služabnike ter jim izročil svoje premoženje. Enemu je dal 5 talentov, drugemu 2 in tretjemu 1. Vsakemu po njegovi zmožnosti in je odpotoval. Tak je prejel 5 talentov, je šel takoj z njimi trgovat in je pridobil 5 drugih. Prav tako je tisti, ki je prejel 2, pridobil 2 druga. Oni pa, ki je prejel 1, je šel, skopal jamo in skril denar svojega gospodarja. Po dolgem času je prišel gospodar teh služabnikov in napravil z njimi obračun. Pristopil je tisti, ki je prejel 5 talentov, prinesel je 5 drugih in rekel, gospodar, 5 talentov si mi izročil, glej, 5 drugih sem pridobil. Gospodar mu je rekel, prav, dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Vstopil veselje svojega gospodarja. Na to je pristopil tisti, ki je dobil 2 talenta in rekel, gospodar, 2 talenta si mi izročil, glej, 2 druga sem pridobil. Gospodar mu je rekel, prav, dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Vstopil veselje svojega gospodarja. Nazadnje je pristopil oni, ki je dobil 1 talent in rekel, gospodar, vedel sem, da si trd človek, žanješ, kjer nisi sejal in zbiraš, kjer nisi raztresal. Zbal sem se in sem šel ter zakopal svoj talent v zemljo. Glej, tu imaš, kar je tvojega. Gospodar pa mu je odgovoril, malopridni in leni služabnik. Vedel si, da žanjem, kjer nisem sejal in zbiram, kjer nisem raztresel. Zato bi moral dati moj denar menjavcem in ob vrnitvi bi jaz prejel svojo lastnino z obrestmi. Vzemite mu torej talent in ga dajte tistemu, ki jih ima 10. Kajti vsakemu, ki ima, se bo dalo in bo imel obilo. Tistemu pa, ki nima, se bo vzelo še to, kar ima. Neuporabnega služabnika pa vrzite ven v najgloblo temo. Tam bo jok in škripanje zobmi. To je Kristusov evangelij. Današnja prilika nam je vsem dobro poznana.
Govorimo o talentih, ponavadi ko govorimo o naših dobrih človeških pridobljenih talentih, se pravi sposobnostih, ki jih nekdo ima. Ampak moramo takoj razjasniti, da pri tem evangeliju ne gre za naše talente, naše naravne darove, ampak gre za talente, ki jih ima gospodar. In v tej priliki je to Bog, se pravi gre za Božje darove, ki jih Bog daje vsakemu. Vsakemu pa jih daje, kolikor jih lahko človek prejme. Ni na mestu prevzetnost, da bi nekdo rekel, jaz imam več Božjih darov, ali pa, da bi nekdo bil nevoščljiv, ker jih ima manj. Naj povem, da en talent ustreza približno 33 kilogramom zlata. Ne vem, kako so takrat tehtali oziroma mirli zlato, koliko je vredno, ampak danes bi bila to zelo velika vsota denarja. Tako tudi verjetno takrat 33 kilogramov zlata ni bilo malo. Se pravi, človeku Bog zaupa veliko, tudi če da samo en talent, en del svojega premoženja, je to še zmeraj zelo velika vsota. Človek oziroma Bog ne meri človekove veličine po tem, kaj je kdo prejel, ampak po tem, koliko je s tistim napravil in dosegel. Zakaj se nekdo potrudi in trguje s talenti, ki jih daje gospodar, drugi pa jih zakoplje? Da bi razumeli tega tretjega človeka, ki je šel in zakopal svoje talente, moramo malo vstopiti v psihologijo tega človeka. Služabnik, ki ne trguje, je človek, ki se boji Božjih darov. Zakaj? Ker misli slabo o Bogu. Medtem, ko mu Bog daje talent, se misli, kaj bo Bog šele od njega zahteval. Zato je sumničav. Ampak če bi Bog resnično obračunaval z nami, kdo bi se rešil? Toda ta služabnik misli, poznam te, vem, da si trd človek, žanješ, kjer nisi sejal in pobiraš, kjer nisi raztresal. Zbal sem se in šel ter zakopal svoj talent v zemljo. Glej, tu imaš, kar je tvojega. Gre za popolnoma pokvarjeno podobo o Bogu. Saj zagotovo ni tak, kot si ga ta služabnik predstavlja. Pred Bogom ne smemo biti sumničavi, saj nam je vse podaril. Dal nam je prvi talent in to je naše življenje. In to je za vse nas enak talent. Celo svojega sina je dal za naše odrešenje. In če kdo misli o Bogu, da je strog in da terja od nas tisto, kar nam daje, potem je to do njega žaljivo. Saj nam Jezus želi pokazati, da je Bog dobrota sama. Glavni talent, kot sem že omenil, je naše življenje in v tem smo vsi enaki. Vse drugo je v bistvu postransko in ni važno, koliko nam je gospodar zaupal. Odločilno je, koliko se mi po svoji strani potrudimo, da trgujemo s tem, kar smo prijeli. Se pravi, kako uporabljamo, kako uresničujemo z eno besedo, koliko ob svojih talentih duhovno bogatimo sebe in druge. Od tod pomembnost in vrednost našega sodelovanja z Bogom. Končno ne gre za naše talente, ampak za Božje talente, kot so življenje, vera, upanje in ljubezen. Če s temi talenti trgujemo po svoji človeški plati, se pomnožijo. Če bi pa te darove zakopali, bi bilo to za naše srečanje z Gospodom usodno. Zato je današnji evangelij spodbuda,
da vestno in odgovorno uporabljamo in množimo talente, ki nam jih je Bog zaupal. Tako bomo ob svojem času pred Gospodom pohvaljeni. Dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Vstopi v veselje svojega gospodarja. Tu se še enkrat vidi problem tega sumničavega človeka. Bog pravi, da je vse tisto, kar je dal, pa naj bo en talent, naj bodo dva ali pet, malo. In še več, veliko več bo dal tistim, ki se potrudijo s trgovanjem. Leni služabnik pa ima problem z Božjimi darovi, ker ima problem z Bogom samim. On misli, da Bog v resnici ni dober. In takšno je lahko povprečno mišljenje med kristjani. Zato je ta prilika tudi povabilo, da bi spregledali, kako je Bog darežljiv, kako je potrpežljiv in radodaren z nami vsemi. Če to uvidimo, potem ne bomo imeli težav z Bogom. Potem se ne bomo bali njegovih darov, ampak jih bomo s pridom uporabljali. Izpovejmo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno. Nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se prevesil po svetem duhu iz Marije in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncem Pilatom je trpel in bil v grob položen. Tretji dan je mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In vse je do Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prorokih in v enem svetu katoliško in apostolsko crkvo, priznavam in krst, odpuščanje grehov in pričakujem vstajanje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Bratje in sestre, Gospod nas v življenje pošilja s talenti, da bi jih razvijali in z njimi lepšali ta svet. Iskreno prosimo Boga. Za cerkev, da bi v njej delovali predani in zvesti sodelavci, prosimo te, sliši nas. Za oblastnike in vse odgovorne v družbi, da bi bili zvesti pri svojemu delu, prosimo te, sliši nas. Za mlade, da bi svoje moči in sposobnosti radi podarjali najbolj nemočnim in osamljenim. Prosimo te, sliši nas. Za ljudi v stiski, da bi v skrbi dobrih ljudi prepoznavali tvojo ljubezen. Prosimo te, sliši nas. Za pokojne brate in sestre, da bi za svojo zvestobo prejeli večno veselje pri tebi. Prosimo te, sliši nas. Gospod Bog, vse je dar tvoje ljubeče roke, iskreno te prosimo, da uslišiš naše prošnje po Kristusu, našem Gospodu.
Molite, bratje in sestre, da Bog samohočni oče spreme mojo in vašo daritev. Sveti Bog, po teh darovih, ki ti prinašamo, nas utrdi, da ti bomo v dano služili in nas privedi v srečno večnost. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Kviško srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, da se ti zahvaljujemo in tebe vsemogočni večni Bog vedno slavimo in hvalimo. S krvjo svojega sina in z močjo svetega duha si znova zbral v eno družino svoje otroke, ki jih je hudobija greha oddalila od tebe, da bi ta družina zedinjena v tebi trojedinem Bogu blestela kot tvoja cirkev, Kristusovo telo in svetišče svetega duha v slavo tvoje neskončne modrosti. Zato te združeni z angelskimi zbori hvalimo in veseli slavimo. Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu našem Gospodu Jezusu Kristusu z močjo svetega duha vse uživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po svetem duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročeno obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vjera. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glene jagnje, ki ti bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. Onaj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo devico Božjo materjo Marijo, njenim možem svetim Jožefom, svetim apostoli in slavnimi močenci, sveto Barbaro in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu vam mir in zveličanje. Uteruj v vire in ljubezni na zemeljski poti svojo cirkev, svojega služabnika našega papeža Frančiška, našega škofa Jurija, v škofovski zbor vse duhovnike,
druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Spremi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre in vse, ki so se tvoje milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deli svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Kot ena Božja družina se zaupanjem obrnimo na našega nebeškega Očeta in mu recimo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše grehe, kakor tudi mi odpuščamo svojim vinjenikom. In ne reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne gle na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi o miru in jo vodih po polni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo. Thank you.
Dobri Oče, prijeli smo nebeške darove, najveći od Tvoj ljubezen u nas te skrivnosti, ki nam ih naroči obhajati u svoj spomin Jezus Kristus, ki s Teboj živim, kraljuje vekomaj. Zahvala pevcem, ob godu svete Cecilije se v imenu celotne župnije iz srca zahvaljujemo vsem pevcem in pevkam za zvesto sodelovanje pri bogoslužju in ostalih dogodkih. Hvala za vaš čas in požrtovalno služenje.
Na praznik svete Cecilije v sredo lepo vabljeni pevci in glasbeniki iz vse naše župnije, tukaj v župnijsko cerkev, kjer bo sveta maša za vse žive in pokojne pevce. V četrtek ob 19.30 bo v župnijski dvorani svetopisansko predavanje z naslovom Prerok Izaija. Lepo vabljeni. Z mladimi se dobimo z dijaki v soboto 25. novembra ob 20. Sveti Miklavž tudi letos prosi za pomoč, da pomagamo s prijavami otrok, ki se bodo udeležili Miklavževanja. In še v zakristiji lahko dobite nove marijanske koledarje. Želim vam lepo nedeljo in naj nas spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami in svojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Na 33. nedeljo med letom ste poslušali prenos evharistične daritve iz cerkve svetega Jožefa Delavca v Idriji. Maševal je gospod Alan Tedeško. Pel je župnijski mešani pevski zbor, ki ga je vodila Elizabeta Lampe. Tehnična izvedba prenosa Radio Ognišče, tehnik Marko Zupan. Spoštovani poslušalci Radia Ognišče in Radia Slovenija, program Ars, želimo vam lepo nedeljo.